Kar dol, ja, kar dobrodošli, če še kdo zunaj, kar noter. Welcome in, dear runners. Klemen, prepeli še hrvaško reprezentanco. A tu ste? Dok nema Janka, ne verujem. Dobro. Dobro, onda ću naočare. Niko, čostiči. Ja, uje. A idem nas snimaš? Evo, Maja je pomakala za stavko. Direktor, pa direktor Državno prvenstvo v 12-urnem teku spet poteka, na njem nastopa 17 moških in 7 žensk. So we have a record again, the most participants on this race since we started, and today we have 113 runners that will run for 12 hours and 62 runners on 6 hours run, and we also have the national championships in 12 hours run with 24 runners and 7 female participants. Kdo še ni prevzel štartnega paketa, ga lahko prevzame tamle gori v gostilni pri Lajerju, ja, tam to lahko opravite še danes oziroma jutri od 6. ure naprej do pol 7. Štartni paketi, štartno številko in majico slovenskega 12-urnega teka. So if you didn't get your VIP and your starting package, your goodie bag, you can still do that outside on the terrace and also tomorrow from 6 o'clock in the morning. iFil Slovenija, slovenski 12-urni tek bo na Krševalnicah nudil sadje, juho, krompir, kranjsko klobaso, sir, nutelo, marmelado, slane in sladke izdelke, vodo, ohlajene napitke, izotonične napitke, Coca-Colo in gele. Res pestra ponudba. So tomorrow on the stations you will be able to get some fruits, soup, potatoes, traditional carniola sausage, cheese, Nutella, marmalade, some sweet and salty, water, cold drinks, isotonic drinks, Coke and gas. Za vsakogar nekaj, kaj pa garderobe, seveda ne pozabimo, v stišču Stari Majer, to je rahlo desno od štartno-ciljnega prostora, tam so garderobe, tam so tudi tuši, ki jih lahko koristite po teku, prenosne WC kabine pa so na progi ob Poštni ulici. So the changing rooms and showers can be used in the restaurant Maya, which is just a few steps away from the finishing line, and the toilets will be in Post Street, which is also on the way when you will run around Kranj. Bi se bo masiral, seveda se lahko tudi jutri na slovenskem 12-urnem teku v Vitlici od 9. ure dalje na voljo masaže. Videli boste na progi takoj iz štartno ciljnega prostora po 100-200 metrih na desno, pogledajte, tam bo masažna. Zoli. Od startno ciljnem, tako, zraven vodnjaka v Kranjskega vodnjaka, sredi Kranja, bodo masaže, tako da boste vedeli, ne boste zgrešili veliko, krat boste šli mimo. So if you have maybe some pain in your muscles or tired muscles, you can also get a massage beside the fountain on the main square in the middle of Kranj. Nov tajnik imamo utrka.com, ja, pa čipi so na štartnih številkah, ne tega polomite, ne uničite, to rabite, da vam šteje kroge. Cilj je ob 19, ampak tekači bodo še pred 19 šli v zadnji cilj, tisti, ki ne bodo zaključili tega kroga. Prej boste dobili tekači na 12 ur in tudi na 6 ur palico, svojo štartno številko. To je zelo pomembno. Ko zatrobi ciljna troblja, se ustavite in položite to palico na tla, počakate sodnike, da pridejo do vas in pomerijo končni rezultat. Torej, zelo pomembno, tisti, ki ste tule, pa boste tekli še od 19 in naprej v nov krog, palico, ki jo dobite, jo odložite in počakate na sodnike. So there will be a timing, you will have the chips or your bib numbers, and please be careful, hold them in front of or on your t-shirt, so me and Marco we will see you passing the finishing line, and towards the end of the race, those who will run after 7 o'clock will also get a stick with their start number,
And when you will hear the siren which announces the finish of the race, you stop on that spot and you put this stick on the floor and you wait till the judges will measure your distance. Če bi kdo zaključil pred koncem tekmovanja. Ja, se je dogajalo v preteklih letih, da so tekači pač odšli, zglasite se prosim pri merilcih časa, pri timingu, povejte, da ste odnehali, da vas zabeležijo, tudi zato, da bodo statistike prave, da boste potem po koncu tekmovanja dobili svojo medaljo, kaj pa vsi tekači jo dobijo, ko pridejo v cilj, lahko pa jo boste tudi gravirali, ja, letos je to novost. So if you will decide, if you will have some problems or you decide that you will finish earlier, tell us in the finishing area to the timing crew, and of course that will be also the information that we won't wait for you, and that you will also get your medal, which can also be engraved with your time and the date and all your results. And that's also new this year on this event. Vsi rezultati bodo objavljeni sproti na spletni strani. Zapišite si, zapomnite si, odtipkajte na telefon slo12.ran, ja, live, vse bo šlo live. Tisti, ki boste tam navijači, pa ne boste vedeli, koliko je pretekel vaš tekač, ker ste prišli kasneje, slo12.ran, sicer pa na oglasni deski oziroma na ciljno štartnem prostoru, na led zaslonu, vse tekoče, vse takoj, ja, na koncu bodo ti rezultati tudi uvešeni in razglašeni. So if you have some followers at home or some supporters near the course, you can tell them that they can follow the results on slo12ran.com. The results will be live, also on the screen in the finishing area, and at the end we will also place them on the visible spot so everybody could check these results. Pomembno imamo medicinsko službo, imamo pozdravljeno za zdravstvene potrebe vseh tekačev. Videli boste, če bo kaj narobe, nič čakati, zglesite se tam, lahko mu takoj pomagajo. Ja, po teku pa naključno izberemo tudi dva tekača, ki bosta podvržena doping kontroli. We will also have a first aid team in our finishing area, and if something will happen, please inform us. Also, if something happens on the course, inform us that the rescue team can help. And what is also present here, just two of the runners will be closed out, and they will have to do doping tests. Če boste imeli kakšen ugovor, če vam krogi ne štimajo, pritožbe velja vlagati med tekmovanjem, po tekmovanju, vsaj še 15 minut, glavnemu sodniku, zglasite se na tajemnih službi, zahtevajte sodnika in boste vložili pritožbo. If you will have any complaints, if any rounds will missing or something will be wrong, come to the timing team and ask for the main judge, so for the jury, and of course they will discuss about your complaint. Trasa, poznate jo tisti, ki ste bili že lani, tule 1250 metrov je dolga. Ja, lahko se jo še danes pogledate, letos je novost, ima dva pasova, hitri in počasni pas. Hitri je zelen, ja, hitri pas je zeleni pas, levi pas, počasni pas je črni pas, desni pas. Torej, hitri tekači bodo bržkone izbirali hitri pas, zato počasnejši tekači bodite obzirni, tecite po počasnejšem pasu, da bodo hitri tekači imeli manj dela s prehitevanjem. So what is also new here, we will have two lanes, one for the slower runners, one for Lažje računate. So if you want to beat some records, maybe last year Pascal Rüger from Swiss made a new record, 161.250 meters, and this course is certificated. It's named after the son of Philippines, after Yanis Kouros, and certificate, so this will be official result, also recognized by International Athletic Federation. Odlično. Niko, skoraj so pri koncu, sedaj pa še eno pomembno obvestilo. Za spremljevalce, ja, v štartnem ciljnem prostoru, pazite, to so lahko spremljevalci samo tisti, ki so uradno prijavljeni, so se prijavili
za tekače na 12 ur. Stojnice so tudi tam, uradna plačevalnica bo blizu. Torej, če imate uradne spremljevalce, so lahko notri v starostnem prostoru, ostali se oskrbujete na uradnih vključevalnicah. Ampak tisti, ki pač nimate uradnega spremljevalca, pa ga niste prijavili, imate še vedno eno možnost. Letos, spet novost, lahko svojo vključevalnico čisto legitimno postavite na cesti od gostilne Prevaltorju proti parkirišču Huje. Videli boste dve avtobusni postaji, sta na levi in desni. Tam lahko vaši spremljevalci, ki jih morda niste prijavili, ko si tekači na 6 ur, prav tako ti niste imeli možnosti svojih spremljevalcev prijavljati, lahko tam postavite okrepčevalno točko, svojo robo, navijaško točko, samo da ne ovirate pač tekačev, se zadržujte za trakom in lahko tekačem omogočite pač lastno oskrbo. So if you have a supporting team with you and you register them, there are stands for each team and each supporter will be able to do that. Non-registered are not allowed, but also the runners that didn't register the supporting team, they will have a chance. There will be some stands standing by the restaurant Walter on the other side of the bridge, and you can put your stuff, your drinks and your other things that you need during the run over there. Zelo, zelo pomembno, spremljevalci v nobenem primeru tekači ne smejo teči po progi. Naj si bo kolesariti, naj se bo jih spremljati. Proga je rezervirana izključno in samo za tekače in tekačice. So the course is only prepared for the runners, no supporters, no cycling company or any other company of the runners is allowed. So the course is only for runners. Toliko od uradnega briefinga pred jutrišnjo tekmo. Naj vas upozorim ali pomnim, povabim seveda na uradno razstavo, ki jo danes Niko s častnima gostoma, Janisom Kurosom in Dušanom Ravletom, že otvoril v gostilni Mitnica. Ja, tam je čudovita razstava z memorabilijami obeh velikih tekačev iz 80. in 90. Če še niste bili tam, časa imate do ponedeljka. This is the end of the official briefing. I think we gave you all the information you need. If you have some questions, you can ask also tomorrow. And you are also kindly invited to see the exhibition of two great runners in the 70s and 80s, Janis Kuros and Slovenian Dušan Bravlje. We opened this exhibition in Bar Mitnica, which is just nearby the finishing area. If you haven't seen it yet, you can visit it till Monday, and I think you will have a good look into the history of long distance running in Europe. Hvala za spremljanje, zdaj bomo pa zares. Tradicija veleva, da slovenski 12-urni tek na predvečer teka predstavi tudi kakšno zanimivo temo ali pa zanimive tekače. Letos smo se odločili, da naslovimo ta pogovorni večer ali pa predstavitev, spremikamo meje, postavljamo rekorde. Zakaj boste izvedeli tekom pogovora? Zdaj bo pa z Nikotom povabila gor vse udeležence in podelila štartne številke, ki jih imajo na stolih. Niko, ti imaš svojo stran, jaz pa svojo. So for several years it's also tradition that we have some evening with interesting guests, interesting runners, and this year the topic is we move the borders, we set the records, and how it will go you will see in next hour. Torej, najprej vabim na oder in na svojo pozicijo. Iz Norveške prihaja Line Kaviskaner. Velkommen fram, Line. Hello. Hello, Line. Naslednja je iz Španije, Carmen Maria Perez. Como yo no hablo español bueno, habemos una traductora. Ima prevajalko zdaj, pak. Moja španščina je taka. Niko, tvoja španščina je super.
Še enkrat gremo, Ken Orget, Simen Holvik. Poznate ga že od lani, letos je prišel nazaj še z višjimi cilji. Iz Švice prihaja Pascal Rüger. The winner and the record holder of 1,020 Pascal Rüger. Tukaj imamo celotno hrvaško reprezentanco ultrateku, zato se spodobi, da na oder povabim njihovega selektorja, Dragana Jankovića. The team chef of Croatian long distance running team and also himself a very good runner. Eden od favoritov jutrišnjega teka Kajpak z Hrvaške prihaja Dejan Radana. One of the guys with big expectation for tomorrow is from Croatia, Dejan Radanac. Iz Slovenije, državni rekorder, državni prvak, danes pa edini Slovenec tule poleg naju, veliko pritisk vrši na njega, Marko Tomažin. The winner national champion and the only Slovenian in this round beside me and Marko. This is Marko Tomažin. Ampak vseeno bom povabil na oder še častnega gosta, ja, ki ima še posebno vlogo na koncu tega pogovora. Na oder vabim Janisa Kurosa. Janis, izvoli številko. Janis Kuros, Kelas. Marek, ker je to zdaj postal res pravi dogodek, ker imamo tamle našega fotografa, please let's make a picture with your dip for the beginning. Yeah. Take the beam so and you can sit or stand up. Damian Končar. Formalnosti smo opravili, jaz zdaj pa lahko tole začnemo. Zakaj? Nisem predstavljal naših gostov bolj podrobno, zato, ker sem se veliko odločila, da nimajo časa, da se to pripravljati, pa ker gostje radi govorijo, ne hecam se, hecam. Ampak, da bodo gostje najbolj znali povedati o sebi tisto, kar bi jaz sigurno povedal narobe. Torej, vabim naše drage goste po vrsti, da predstavijo sebe in svoje dosežke. So me and Marko, we are a little bit lazy, so we didn't do a lot of preparation. We didn't research your past results. We didn't research your goals. So we can't present you as good as you can present yourself. We would probably say something wrong. So we will pass you the microphones and yeah. We will start with Line. You're dancing, so you're dancing. So Line, please tell us a few words about you, about your running history, about your approach to running, how you do it. First of all, about myself, I'm 52 years old. I have been running since 2008, but I didn't take up running until 2016-2017. I did my first 100-mile run in 2019, but I think I changed, my approach changed as soon as I managed to get a spot in Spartathlon 2 years ago. So to manage that race, I got myself a coach, and he did something with my mentality. So from being happy to just participate and go reach the finish line, I wanted to start to see how good I could be. So last year I did my personal best for 24 hours. I did 243 kilometers in Barcelona. I won that race.
I also had a great 100-mile race in Berlin Wall, 100 miles, in 13 hours, 53, 57, I think it was. Teč je začela v srednjih letih in tekla bolj tako za sebe, potem pa se je v bistvu že dobro natrenirala in se odločila, da se poda na špartatlo in takrat se je njen pristop do teka nekoliko spremenil. Začela je sodelovati s trenerjem in se tem posvetila bolj resno, tako da je recimo že dosegla tudi 243 km in zmagala na 24-urnem teku v Barceloni. Njen rekord na 100 mil pa je 13:53, odličen rezultat. Vamos adelante en España. Hola a todos, soy Carmen, vengo de España. En primer lugar, quiero dar las gracias a Clement y a Maya por darme la oportunidad hoy de estar aquí. Es súper importante para mí. Torej, vas lepo pozdravlja in na prvo mesto bi se rada zahvalila gospodu Klemnu in gospe Maji, da je povabila na ta dogodek. Yo llevo 15 años corriendo, pero hace 2 años que me dedico más profundamente a esta distancia. Y todo empezó queriendo conseguir una marca para correr Spartathlon. Torej, teče že 15 let, ampak zadnjih 2 leti pa teče na te dolge razdalje in vse se je začelo, ko si je zaželela torej za Spartathlon doseči dobre rezultate. Mi objetivo era correr Spartathlon y me puse a correr este tipo de pruebas y empecé a batir todos los récords de España de 6 horas, 100 kilómetros, 12 horas y este año también en el Mundial en Taipei, junto a mí, el de 24 horas. Torej, ker je bil njen cilj Spartathlon, je začela v Španiji vaditi in podirati rekorde na različnih razdaljah, različne ure, letos tudi na svetovnem prvenstvu, kjer je tekla skupaj z gospodinjo. Para mí, estar aquí, este momento y conseguir lo que estoy consiguiendo es más que un sueño. Lo estoy disfrutando muchísimo y bueno, este año mi principal objetivo es hacer Spartathlon y seguir disfrutando de esta pasión que vamos, que es lo que me da la vida a día de hoy. Torej, zadnje biti tukaj je več kot sanje, zelo uživa v Sloveniji. Njen letošnji cilj pa je Spartathlon, kjer želi doseči dobre rezultate in uživati v tej svoji strasti. Grazie Carmen. And we go to Norway. Simen, tell us something about you. Yeah, hello. My name is Simen. I'm from Norway, 47 years old. So, first of all, I want to thank you for the invitation and for this opportunity to be here. It's been a fantastic days in Grange. It's definitely coming back. So for me, I started pretty late with running. When I was young, I was a big, chubby, fat guy. And then some not so good stuff happening. My wife passed away. And then I used running. This was 2009. Then I used running as a mental way to kind of get through life and to just carry on. So after that, I ran across Norway. That was 2021. That was 100K for 25 days. It was a new record. So after that, we did. I got second on Spartathlon last year. First male in Madwater. So this race, 12 hours, is kind of sprint. It's not really sure what to expect, but my goal is to do a national record, the Norwegian record.
That is, if I remember correctly, that's 1:48. So that's my goal for tomorrow. So yeah, just cross fingers and sprint on. Thank you. Najprej se zahvalil za povabilo in pravi, da je čudovito tukaj v Kranju, da se bo zagotovo še vrnil. Pravi, da je bil kot mladenič en tak, kot sem videl z matko, tam nekaj strebuškam, malo debelušen, no potem pa se je zgodila ena prelomnica v njegovem življenju, umrla mu je žena in od leta 2009, da bi se nekako ustvaril neko mentalno ravnovesje, da bi predelal to težko situacijo v življenju, se je odločil, da bo začel teči. Leta 2021 je pretekel celo Norveško po družini 22 dni. Lani je bil drugi na Špartatlonu in njegove dolge razdalje pravi, da je tole tukaj v Kranju 12 ur za njega, kot bi bil en tak šprint. Cilj njegov pa je, da bi dosegel norveški državni rekord, ki je trenutno 148 km. Okay, we go to the last year winner and the record holder of 12 hours run in Kranj. Pascal Rieger, we remember you from last year, we remember your last rounds and of course the joy that you brought to everyone, setting new record, but maybe we don't know a lot about you before you came to Kranj, so tell us something about you. Thank you very much. Thanks for the introduction. Yes, last year I was here setting the new record. Actually, I started running when I was quite old, in 2017, at the age of 37. I did my first run. 2 years later, my ever goal was running a marathon in 2019, sub 3. So that's a sub 3 marathon. That was my biggest goal. At that time I figured out I cannot go faster, but I can go longer. So I decided, let's do the same pace just for longer. So I did 2 marathons in 6 hours, and now my goal, my vision and my dream is to do 4 marathons in 12 hours, actually. Začel je teči pri 37 letih, no potem si je zastavil cilj, da bi leta 2019 pretekel maraton pod 3 urami, kar mu je uspelo, poskušal je še malo hitreje, pa je ugotovil, da dosti hitreje ne gre, gre pa veliko dlje, tako da je bil potem njegov cilj preteči 2 maratona v 6 urah, za jutri si je pa zastavil cilj, da bi v 12 urah pretekel 4 maratone. Dejan, Marko te prije napovedal kao favorita za sutra, jednoga od favorita, pa reci kako se kroz tvoju prošlost došlo do te situacije da te danas nazivaju favoritom. Kako si došao do toga? Hi, my name is Dejan, I'm coming from Croatia and I'm a national record holder for Croatia at 6 hours and 100 km. Yes, he told me that I'm favorite for tomorrow, but I don't see myself as favorite because tomorrow is my first time that I will be running 12 hours, so I have some objectives and goals which are little less than win, but I will try to break national record of Croatia, which is now about 150 kilometers, which is held by Drave Hart. And that's all. I don't have any specific goals, so I want to go and be best tomorrow, so then we'll see. Ja, je hrvaški rekorder na 6 ur in pa 100 km. Jutri bo prvič tekel na 12 km, tako da čisto še ni prepričan, kaj pričakuje. Ima pa cilj, ki sicer ne zmagati, ampak postaviti nov hrvaški rekord v 12-urnem teku, ki trenutno znaša nekaj več kot 150 km. Dragan,
nismo več često imeli prilike, da razgovaramo na raznim okroglim stolovima. Ali uvek smo pričali nekaj o tvoji reprezentaciji, o nekim drugim temama, kako je tvoja trkačka historija. So Dragan asked him about, we met very often, and we spoke about many other topics, but maybe to present us his running history. Running history is not so good like that, but I'm better as a selector of them. So I'm running 37 years and I'm 1,600 races and 160,000 kilometers. That's my running history. But I think it's more important what I made like a selector of national team of Croatia, because I'm a selector of all out stadium disciplines like mountain running, trail running, and ultra running for 25 years. And I lead my migration team 45 times on the World Championships, and we make the, especially ultra boom in last 6-7 years. We will start with Veronica. Veronica is here. Because Veronica was very good in that time, I will say, let's go to the ultra time, and then we don't have anybody in Croatia with ultra running at all. Then we make something special, I think, because we have 12 medals from World Championships in last 7 years. And tomorrow will be start, I think, 58 runs from Croatia, which is the world record for the runners, other runners from other countries to run in other country. I think it's never happened that 60 runners from other country runs in Slovenia. Dragan je rekel, da ni tako dober tekač kot Dejan, je pa veliko boljši selektor, sicer ima za seboj približno 160,000 kilometrov pretečenih in pa 1600 tekem, vendar pravi, da je zdaj bolj se posveča treningu vseh disciplin, ki se ne izvajajo na stadionu, torej tudi gorskih tekov in pa ultratekov, tekov na daljše razdalje, maratonov. V zadnjih 7 letih veliki uspehi, predvsem z Veroniko, prej v bistvu na Hrvaškem ni bilo organiziranega ultrateka, imajo v njegovem klubu pod njegovim vodstvom oziroma hrvaški reprezentanci že 12 medalj iz svetovnih prvenstv in misli, da bo Hrvaška jutri postavila svetovni rekord v številu tujih udeležencev na enem ultrateku, kajti jutri bo tukaj v Kranju teklo kar 58. Janko je pozabil reči, da sem hotel priti z avtobusom, pa nisem imel tako veliko avtobusa. Tako da sem mogel priti posebej. Ja. Z vlakovno kompozicijo iz Zagreba. Tako. Kje sem se? Seveda. Marko Tomažin. Znašli ste se med zvezdami svetovnega ultramaratona. A si kaj nervozen? Lahko rečem na malo strani. Mislim, da se je v bistvu Kranj prva taka imena, katero so pač malo sprašali, oziroma jih pogovarjala. In mislim, da je tudi dodatna motivacija, ne samo za ena, ampak vse tekače, vse Slovence, pač vsi, ko pridejo, da naredijo še dodatni kilometer več, no, in nekaj več stisne sebe. To si tako povedal, kada jutri boš lovil slednji pes in se polovil, ampak najprej povej, seveda, svojo tekaško zgodbo na hitro, kaj pa. Moj prvi tek v bistvu 6 ur je bil ravno tukaj v Kranju, leta 2020, pa takrat naprej se nekako redno udeležujem. Tekem 6 urnih, 12 urnih 100 km. Pred tem nisem nikoli potekal maratona. Lahko tečem
daleč, ja, mogoče da moram teči zelo hiter, tako kot Simen, ampak ja, tudi imam neke ambicije vsako leto biti, tudi probam mogoče dobre rezultate, na srečo je Avstralna, razmeroma v pravem času, zelo dober support, malo zavojev, pač zelo ostrih in tako kot sem že na začetku rekel, konkurenca, ljudje, ko pač so na progi, tečejo hitro in te dodatno motivirajo, da jih probaš čim bolj slediti in doseči svoj najboljši rezultat. Bravo, Marko. Marko je za moment, da je aktualni državni prvak na 100 km. Državni skok je na 6 teku 82,82. Koliko je državni rekord na 12 teku, se sprašujete, ja, večkrat boljši kot norveški, ja, 148,9, ali bo ta jutro odložena, ne bomo videli. Ampak bi vprašal Janisa Kurosa. Janis, what is your best result on 12-hour run? Well, I never run 12 hours at the time race. For both my performances, I mean road and track performance, are splits of 24 hours. So I've done 162.8, I think, that's one. The other one is 162.4. I don't know which one is road or track, but are similar, but as I say, they are splits. So that event is not, I mean, I never did all my efforts to perform. So I don't know what would be possible to run back in those years, but that's what I should learn. What will be good results tomorrow in your standards? I think last year, because I was here, my friend here, which had a very good performance, and something similar or even better, it depends on the condition and on the field. It can be improved. I suppose we can improve that performance or himself. I don't know exactly because I don't have all the abilities, but I think it's possible in the course to run on them. Janis je dejal, da nikoli v življenju teh 12 ur, za njega je to pač prekočasno. Sem prekratko, pa ne tako, 14 urne teke. Na 14 urnih tekih je imel tudi splite na 12 ur, tam je odlavko največ 162 km samo za perspektivo. Rekord kranske 12 urne dirke je 161-250, torej ni hotel točen reči, kaj bi lahko tekel, ampak lahko bi tekel. Precej več je dejal, tudi za jutri je bil pač kar malo skrivnosten, ampak pravi, da glede na to, da je probo sam način začrto, da je lansko leto videl tekače tule, da bi lahko bilo izvrstno več kot bilo lani. Zdaj pa Niko narediva še en krog, še enkrat vprašal naše drage dame in gospode, morda koliko bi pa za njih bil jutr rezultat, a ne? To ni kot prehodil sem te čez odra, to sem naredil. He made me running, yes. So we will make another round. Marco, you said the question, I will try to translate. So, Line Kaliskaner, ja, jutri tečete na 6 ur, torej kaj je vaš glavni cilj? Zmagati, teči kakšen rekord morda, teči posebni rekord, državni rekord, izvolite. So you run tomorrow 6 hours, and what is your goal? To win the race, to set your personal record, to set national record, or all three of them? It will be perfect with all three of them. So let's see. First of all, I have only done one 6-hour race before, and that was some years ago, and I didn't have any goal that time. Tomorrow, my main goal is to qualify for the 100K World Championship in December. So minimum, I have to do 37, but my goal is more than 80. Zelo dolgo, ker je tekla zadnji svoj 6-urni tek in
takrat ni imela nobenih ciljev, tako da ne ve zdaj točno, kako je pripravljena, ampak mislim, da dobro. In njen cilj je pravzaprav, da se na tem tekmovanju kvalificira za svetovno prvenstvo na 100 km in mora preteči 70 km, nekaj reče 70, ampak njen cilj je, da bo pretekla še 2 km več. Bravo, Line. Carmen Perez, rekorderka Španije, pazite, da je to na 100. Ja, na 6 ur, na 12 ur, na 14 ur. Mislim, kaj je lahko še več? Kaj je jutri vaš cilj, spoštovana Marija? Pues mi objetivo para mañana es hacer mi récord personal. Es muy difícil, pero he hecho muy buena preparación y vengo con todo, a darlo todo y a dejarme todo. Torej, za jutri je zelo pripravljena in bo šla na vse. Torej, bo naredila vse možno, da bi tudi podala svoj nov osebni rekord. Personal record, that is also a national record. So, si vrhunec z Norveške, čakajte zdaj to. Na Badwater je bil prvi moški, na Šparti je bil drugi, Balaton tretji. Kaj pa jutri? Badwater, Balaton, Sparta, first, second, third place. What about tomorrow? Yeah, tomorrow it's I want to have a good race, to have a realistic and fast but not crazy pace. But overall it's just to take the national Norwegian record. So that means 148 kilometers. But also want to have this as a good build-up for Badwater on July 22nd. And to have a good tempo session for tomorrow. That's the plan. And then have a beer later. Mislim, da ste vsi razumeli to na konca, kako še pravi himna Blejskega nočne desečke, tečem, ker ne morem biti prvil, tečem, ker na koncu me čaka pir. Sicer pa pravi, da bo jutri tekel hitro, ampak ne noro hitro, ne do totalnega izčrpavanja, ker mislim, da bo tudi tako lahko dosegel nov norveški rekord in omenemo je tudi dobra priprava za naslednji Badwater Run, ki bo 22. julija v Združenih Amerike. Številno slovensko zasedbo, ne vas pomnim, mislim, da kar 4 Slovenci laufajo, da so Badwaterju, to je masakr, da bomo morali pogledati sami, bomo videli, da žile rezati, res super stvar. Pascal Riger, čakajte, 4 maratone, dajmo zdaj začneti. 4 maratone so koliko? 128 km bom prelaufen jutri. Koliko? 4 maratoni, to je 168 pa še kakšen, ja, tako, še nekaj več. Na vaši spletni strani, gospod Riger, piše napada 170, kaj to pomeni? Pascal, on your webpage is written that you will attack 170 kilometers, so that's 4 marathons plus 1 round here in Prague. What does it mean? Yes, exactly. Actually, I do black or white, so I go all in like always. Either I do it or I break. Because I already did the limit for the World Championship, which will be in December in India for 100k, and that's why I can go all out. Yes, I count 4 marathon, but it's really hard to do the math and multiple 4 times 42 dots something. So let's say 170 is fine. No, začnimo na koncu, pravim, da matematika je bolj težka, da bi vsakič kalkuliral, kaj so 4 maratoni, pa
42,200 pa še malo metrov, tako da se je odločil, da bo zapisal kar okroglo 170 km, sicer pa že limit za, oziroma normo za 100 km svetovno prvenstvo in pa pravi, da on je tako, v kazinoju greš na rdeče ali črno, nikoli ne gre na tiste velike kombinacije, zmeraj stavi all in, če bo, kot bi rekli, ali polkovnik ali pokojnik. Radanac 6,49 na 100 km. Zdaj pa računajte kilometrske čase, to je dobrih 4 minute na kilometr, 6 skoraj 7 ur za 100 km. Hočem slišati napoved za jutri, za 12 ur, bodimo drzni, Dejan Radanac. So your prognose for tomorrow for 12 hours. Marco calculated all pace per minutes per kilometer and everything, so we see that we get the answer. Like I said before, I don't have any main objective and I don't have any specific goals. I would be pleased with 135, which is norm for our national team for the 24 hours next year in Alpi. This is not my main race, but I will try to catch a national record, which is 150k. So my main race this year is World Champions in India in December, so I will not go tomorrow all out because of that, and I'm not well prepared for 12 hours, so I'm just going to see how my body reacts to 12 hours, and then we'll see next year at 24 hours. Leto, tule je padel hrvaški državni rekord, Pavle Krulec v teku 150,000 km. Ja, kasneje to leto, ja, se je Jadri odločil, da lahko še meter več potegne, pa je popravil ta državni rekord. Ne? Zdaj bo Radanac in rekel, ok, še meter več, pa gremo, ampak to bom vprašal zdaj selektorja, s čim bi bil on zadovoljen. Jutri rekel je pred dirko, če nas že pride za en avtobus, je prav, da nazaj odpeljamo tudi nekaj železe, ali pa kar vsega. Ja. Torej, selektor Janković, kaj je za vas uspeh, kaj pa ne uspeh? So the runner of the Croatian team said his point of view, but we would like to see also what the team chef means about what would be a success and what would be a disaster for the Croatian team, because they came with a whole bus, but they said they still have some place for some metal in the trunk, so they will take some metal also home. The double-decker bus. Bigger trunk. We have an opportunity for the 3 national records tomorrow because the weather is finally almost ideal, especially for the start of June. And the course is much better than previous years. It's faster with less curves because the previous edition was too many curves. Tomorrow will be only 4. So if you calculating in 100 laps, it's 400 curves. So it's faster, good weather, and my opinion, Pascal is favorite number 1 for 12 hours. Then is needs time to run few races of 12 hours to be so good. I think he can also be good as Pascal in a few years. He has to learn something in between. And then will be run tomorrow probably Croatian national record, which holds Zdravko Jadrijev from Split, from beautiful Croatian coast of the Adriatic. He's our captain of our team. Let's stand up, Zdravko. He is more than 50 years and starts too late and becomes one of the best runners in Croatian very late age. And when you run 150k with more
than 50 years. That's a great result. Yeah? And then in the female competition, we have on 12 hours, Mirina Šimek-Bilić. I think she can run tomorrow over the 140 kilometers. Our national record is 138 from Ines Jozic. But she can do it, or maybe she not, but she is close. Her main discipline is also 100K, which she runs in a third month, 7 hours and 34 minutes, which is very good. She's also preparing for the World Championships in India. And probably our best runner tomorrow is in 6 hours in female competition. It's Natasha Šustić, but she complains some injuries on Achilles tendon as usual, yeah? And she will be great or nothing. But she's a famous. Her twin sisters was a World Championships 5-year World champion in 100K 5 years ago, and probably we have another world champion for the same surname and maybe even better than Nikolina in the prospect. That's what I will satisfy, which we will have again world champion in the 100K. But for tomorrow, that 3 possible national records, I will be satisfied with 3. But what I want to say, tomorrow race, maybe even Clement didn't know that tomorrow race will be most strongest race in 12 hours in history of that discipline. The strongest race was held in Croatia 2 years ago with 27 runners at all, which runs over the 120K. Previous record was 15, but with 27, it's much over. But tomorrow we'll probably have 27 over 130 kilometers. So tomorrow we will be witnesses of the strongest 12 hours race in the history of the ultra run. Thank you, Chairman. Thank you, Janko. My paper is completely full. I don't think I will be able to translate all you said in a few minutes, but anyway, he said that tomorrow's course is... Ja, zdaj sem v angleščini pisal. Pravi, da jutrišnja proga nekoliko lažja kot prej, da ima samo 4 ovinke, kolikor jaz vem, ima samo 2, levega pa desnega, oziroma samo leve, če se ne motim. In sicer je to pri 100 kilometrih 400 zavojev, 400 ovinkov, lepa proga, tudi vremenska napoved je taka, ki bo ugodna za tekače. Pravi, da ima kar precej želez v ognju, tako v moški konkurenci kot v ženski. Računa, da bo padel hrvaški rekord, ki ga do zdaj drži en njihov tekač iz morskih, izravnih delov, zdaj pa mogoče nekdo, ki teče tudi malo bolj po hribovitih krajih. Potem Bilićeva v ženski konkurenci na 12 km, računa nekje na 140 km, in pa seveda tudi v 6-urnem teku imajo svojo favoritinjo Šustić, Nataša. Njena sestra je bila že svetovna prvakinja, mogoče bojo pa imeli v tej družini v bodočnosti še eno svetovno prvakinjo. In pa seveda želel je pohvaliti organizatorje in opozoril, da mogoče tudi ona dva ne vesta, da bo to trenutno v zgodovini najmočnejša tekma na 12 ur, saj se računa, da bo več kot 27 tekačev preteklo progo da bo preteklo progo nad 120 km, ampak računa tudi nad 130, kar se do zdaj v zgodovini 12-urnih tekov še ni zgodilo.
Applaus za slovenski vas. Zdaj pa misliš tako nerodno, da smo sproščeni, pomirjeni. Ja, zdaj, zgodovina se ustvarja v Kranju, history in the making in Kranj tomorrow. Imate kakšno vprašanje, da ste muče, pa reči, morate se spočiti, ja. You have to rest, to sleep, not to drink. Kakšno vprašanje mogoče? Any questions for our guests here? Kakšno lahko vprašate, zaberite se, bo prinesel mikrofon. Any questions maybe? Yeah? I have a question. Yanis, what's your goal tomorrow? What is your goal tomorrow, Yanis? Well, probably I'm the only one from the panel here that I'm not participating, but for sure I will understand how they will feel. That's the reason I'm here is for third time, of course, in Slovenia. Thank you, Maria and Clement, for the invitation. This was the first opportunity, of course, to share the exhibition in Kran with my memorabilia of running, memories, trophies, etc. And together with Dusan Brown, the local hero of ultra running in the 80s. So thank you very much for being here for that time. I wish you all the best, good efforts tomorrow. I think it's a good opportunity for great performances. Well, what I would like to say is that I'm here also to announce that I am organizing in Greece the this Athlos event. I have done this twice in order to correct history, because what disappoints me here is that I hear Spartathlon quite often, and people they probably don't know, or if they know, it disappoints me, because Spartathlon means Sparta, Athens, London. So it's a falsification of history, and it has nothing to do with history. So my race goes to original course that Philippines around, from Athens to Sparta and back, but not from the course of Spartathlon. And what else I want to say, all events in Greece up to now are falsification of history. So we have to be careful. Because the Spartans probably think that Spartathlon means the Athos, the feet of Spartans. The Spartans did not take part in the Battle of Marathon. They didn't help the Athenians. So it's not the Athos of Sparta. It's Athens, Sparta, or Sparta, Athens, London. That's what it means. That's why I'm organizing the race in order to correct the history. So anybody of you who is willing to participate, you can visit my site, yanniskouros.com, and then you can find all the information. So thank you very much, and good luck tomorrow. Hvala, Janis, Janis, zapored, ja, kakšen čas. Prej smo že imeli razstave, tam Janis Kouros tudi organizira originalni Spartathlon, za katerega je on zgodovinsko preučil, da je pravi Atene Sparta v London, no na njegovi spletni strani janniskouros.com, lahko zveste več od tega. Zaželel vsem srečno jutri. Jaz bom pa zadnjo besedo med našimi gosti dal Slovencu, Marku Tomažinu. Mislili, da se bo z muziki pogovoril, pa se ne bo. Zakaj je Marko Tomažin morda prihodnost slovenskega ultrateka, ja, veliko mu nalagamo, ampak izkazal se je že v Kranju, v teku je 132 km, če se ne motim, enkrat kot v drugi med Slovenci. Poteklo se je tule že 146. Marko, ok, državni rekord je še 2 km pol daljši. Kako si pripravljen, kaj bi bilo? Dej napovej nekaj, da ne bomo stavili samo za tvojim hrbtom. Kaj bo zate dober rezultat jutri? Kar bod držan, bodi. Najbolj dober rezultat jutri je v bistvu nov državni rekord. Aplauz. In vedno govorim na tekmo, no, načeloma povem, kaj še ni moj cilj in se ga probam doseči, če ga ne dosežem, mi ne čudi, pač vseeno je to dolga razdalja, marsikaj se lahko zgodi, ampak nek cilj moraš imeti, da
imaš motivacijo, da zasleduješ in dosežeš. No, državni rekord pomeni 149 km. Simon, he wants to run 149 km tomorrow. New national record for Slovenia, like you, so you two can work together. Applaus za Anto Konačina. Seveda ne bi bilo tega pogovora več pred večera, ja, pres. Maja Rigač, kaj pa, pogrešali ste jo, applaus, prosim. Ja. Maja Rigač, če se vam govorila vse, pokazte in vse naše goste, s par besedami, recimo, dobrodošlice in ja, bova kar z enim. Izvoli, Maja. Hvala lepa. Mi smo izredno veseli, da so v kraj na 112 stran prišli tako dobri tekači, kot so tukaj, kot tudi vi, ki tukaj poslušate. Navijali bomo za vas, upamo, da boste podirali svoje rekorde, naredili državne rekorde, rekord proge. V glavnem želimo vam vse dobro, razturite jutr. Hvala vsem, ki nam pomagate pri organizaciji tega. Hvala občini, Atletski zvezi, vsem sponzorjem in seveda brez naših dobrih prostovoljcev tudi take dobre organizacije ne bi bilo. Hvala in srečno jutri. Okay, Maya is very glad to have such good runners, such a good participants on this race, and of course we are happy also that we have all those runners that don't run so fast and don't run so far, but still enjoy running and join us to this race, and she wishes you all the best results, and I hope also the weather and everything will be good, that you will be able to achieve your goal, and of course she wants to thank you to thank everybody who participates by the organization of this event, all the sponsors, all the volunteers, and everybody who anyhow participates to this race. And now I have a question. Can you sing? Anybody? Ali znate peti? A znate kaj peti? To malo treba. Dajmo. A znate eno tako, mislim, da je najbolj znana na svetu pesem. Can you sing the most famous song in the world? Yeah, the melody is simple. We'll sing it in English because the guest who will singing for her actually. She doesn't understand Slovene so well. Ladies and gentlemen, let's sing Happy Birthday for Line Kaliskaner. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Line. Happy birthday to you. Give them a big applause. Maya, and maybe your results tomorrow will be another birthday gift for you, given to you by yourself. Takole, zaključujemo naš pogovorni večer, spoštovani in spoštovane, dragi gosti in dragi gosti, spočite se, jutri je naporen dan, rekorden dan, jutri se dela zgodovina v Kranju. Ja, kaj še reči za konec? Jutri bo idealno vreme, mislim. Maja, že rabi. Maja? Bo še kaj povedala, Maja? Ne, Maja hoče povedati, da če se kdo slučajno želi še imeti majčko Janisa Kurosa, tudi z njegovim podpisom, jo še lahko kupi. Jaz sem prav razumel, Maja, evo. Koliko pa so? Po 10 evrov. Ja, majčke so po 10 evrov. So if anybody would like to have a t-shirt with Janis Kuros, and Janis is also tomorrow here to sign it, to give an autograph, please contact Maja. In pa, ko sem že pri besedi, danes smo že omenili, da jutri tudi še en naporen dan. Treba je s kvadriciklom na
krvavec, ampak to bo moral biti Miha Deželak, ki v svoji akciji zbira sredstva za otroke iz socialno ogroženih družin in si ne morejo privoščiti počitnic na morju, tako da smo se mi pridružili tej akciji in če bi kdo kaj prispeval za Deželaka junaka, je tam zadaj skrinjica, v katero lahko vržete kakšen evrček, vsak evro šteje. Lani je šlo 1000 otrok prvič na morje v življenju in upajmo, da bo letos številka prav tako velika. Samo za zaključek še bi prosil pa zaključno besedo Janisa Kurosa, našega častnega gosta, da vsem nam, vsem pa tekačem želi vso srečo jutri v grščini. So, Janis, you will officially open this race and we would like you to wish good luck and a good race tomorrow in your own language. We won't understand anything. I will translate it. Εύχομαι αύριο να είναι μια υπέροχη ημέρα για όλους τους δρομείς, για τους οργανωτές και κυρίως ο καθένας να πετύχει το στόχο του. Καλή επιτυχία. Kali means good. Καλή επιτυχία means good luck. Good luck and to wish you all the best and Marko, a se posloviva, zahvaljujem se k našim gostom. Thank you all the guests that you participated on this evening here, and I know you have to rest a little bit before tomorrow. It's an important race for you. Se vidimo jutri. Od 6:30 naprej, ja, že na štartu, bo že šara v 7. štartamo, tako da nas spite še spočite se jutri, 12 ur tek v Kranju, 7. Sami ste če številke, se vidimo srečno. Vse se vidimo, da bomo imeli zadnjo besedo, to se da bomo doma gledamo, ko je se ta vraga. Zato se vse politično, da se lahko zadnjo besedo. Pridna, se vidi.